nakupovat. Gremo nakupovat opremo za moj novi prostor, vadbeni prostor. In moramo biti striktni pri budžetu, opozarjam. Striktni? Ja, zato biš maja striktni. Ja, ja. Kako bi lahko naredili? Kje imaš una listka od mire? To. Rabiš, ne rabiš. On je draga, oprosti. Ne, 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 ne. Rabimo klopi, rabimo mizo, pult, pole rabimo, kaj še rabimo? Ogledalo, obešalnike. Lesnico. Kje sem že videla tako obleko? Ne vem. Važno, da so rože. Ja. Pozarce. In to je to. Ta glavno nismo dobile. Kolikokrat bomo še prišli? Tu, poli tu. A zdaj ti češ reči, da jaz bi imela to tvoj kar luknu. Lahko narediš tako na gosto, ne? Če narediš samo štiri, ne, recimo ena ni. Zdaj ne vem, prvo si me prepričavala, ne vzamem štiri, zdaj pijek. Polenika! Dobro jutro. Jaz že pijem ta moj jutranji čaj in za zajtrk sem si pripravila hrški jogurt z banano, klasika. Načrtujem moj dan po urah, gledaj, da imam vse zapisano, kaj moram narediti. Kaj je to? Zdenka žen. Kaj ima za mene vračo? Tiho, Gigi! Gospa, kaj vi imate čistilni servis? Ja, ja, na novo. Na novo? Ja, da bi delajo še spletno stran. Okej. Danes bomo čistile in malo pospravljale tele po mojem studiju. Lev, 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 z nožem. Kaj je prvi rahki, ov? Če nimaš bil, zato černo. Prvo kafe. Ti. Kaj je to v horici? Dobro ti gre. Dobro, ne? Ja, lej, pridna si. Rabe, tole. Pokrište Majo. Polpete, zadeče pesem, a ni cajta delat. Ma, tudi ti si spomniš nek menu. Ja, ma, je preveč cajta, da nismo cajta, moramo odputati naprej, tako da lahko naredimo kakšno meso. In imam, če ne, uni, moj, ta. Zlati krompir. Sladki krompir, ne zlati krompir. Bomo naredili tortilje, ne? Dedo. Na hitro tortilje. Ona ne more pustiti, da jaz kuham, mora ona prist kozici in začeti ona mešati. Ja. Ja, ma je imel tudi on poletje, polno dobrod. Te punce, reči te punce. Pol popor? Samo popor. Kapiščanc moje je že sam po sebe. Ja, je že začinjen. Samo boš kajenski popor ali boš navaden popor? Malo po kajenski, ma malo. Kajenski? Čin, na uspešno... Hradnjo. Hradnjo. Na uspešno postavljanje pohištva in pucanje. Je bilo treba iti iskat še zelenje, ker manjka zelenje. Tako da ja, druga velika roža gre z mano domov. Nekje sem prebrala, ne, na enem predavanju sem bila enkrat, kaj je rekla ena gospa, da pol ure stresa, za pol ure stresa moraš popiti pol litra vode, ali nekaj take, ha, jaz imam zdaj ful stresa, tako da moram piti dosti vode. Ta informacija ni lih, ena gospa je rekla, ja, tako. Plus še to, da grem ta vikend na poroko, se naporočim jaz, prva stvar, ki se jo morate navaditi, piti vodo. Ne kupovati nobenih
prehranskih dopolnil in ne vem koha, dejte samo pit vodo. Ni treba nečeš kupavati in ne vem kaj narediti, saltote, dejte začeti prvi teden, pimo vodo. In kadar se to naučite, greste naprej. To je zmeram jaz vsem mojim strankam rečem. Prva stvar, voda. Sem doma, evo, zaslužena večerja, tuna, mozzarella, solata, balzamični kis, oljčno olje. Gigi, kam greš? Tam imaš večerjo. Fertik. Računam nekako, da bomo s treningi začeli po 15. septembru, bojo tudi te otvoritveni treningi, da boste lahko prišli testirati in probati in spiti kakšno kafe z mano. Tako da bom dala več informacij na Facebook stran Anja Suska in Instagram stran Anja Suska. Tako da računajte, po 15. boste lahko prišli probati. Tisti, ki ste z drugih koncev Slovenije, boste tudi lahko prišli, ker načrtujem, imam že v planu ene 4 delavnice. Srečanja, delavnice, izobraževanja z različnih področij, tako da zdaj imamo končno en plac, kjer se lahko družimo in popijemo kakšno kafe, čajčič, kakšen kozarec vina ob priložnosti in predvsem telovadimo, ne? Ja. Alora, gremo v akcijo dalje. Pusti mejte, pritisnite velik like in se vidimo naslednji teden. Čau, čau.